to je res po eni strani žalostno, da moraš iti v en šov, za katerega sem rabil celo nadrejenim, da sem jim razložil, da to ni kmetija ali pa reality šov za Ceco Ražnatović, temveč je to neka resna zadeva, ki se ukvarja izključno z petjem in pa na nek način vpliva na mlade rodove in da jim lahko približamo tisto, kar si mi predstavljamo, da naj bi bili mladi stebri družbe v prihodnosti. In upam, da ne vem za iskrenost tistega, kar bom hotel povedati, mediji. Osebno smatram, da ne samo na kulturnem področju in tako imenovanem javnem sektorju, katerega smo mi sestavni del, smo žrtev predvsem izjemnih lobijev, pa še bolj izjemnih sindikatov. Namreč jaz osebno jemljem demokracijo kot nekaj lepega v svojem življenju, ki je na robu anarhije, ki je ena rakasta celica tako imenovane odgovornosti, potem prejšnja enak se števek in vse se konča pri sindikatih. Kajti še vedno je znotraj te demokracije so atomi, ki imajo predvsem tisto, kar mora imeti slehena organizacija, to je organizacijo in pa odgovornost. Da se zavedamo, da smo tu zaradi poslanstva in pa tisto, za kar smo v življenju se odločili. In da kultura, zdravstvo, šolstvo so bile neke svetinje, vedno postavljene zdravi in dobri družbi. Še dan se jaz kot kulturni delavec srečujem z tako imenovanjem ti si naš, ti nisi naš, se pravi, ali si levi, si naš, nisi naš, ali si desni, naš, nisi naš. V svojem poklicu in delu, ki ga opravljam, se bolj ukvarjam s politiko kot z svojim strokovnim delom. Kar je nekaj najslabšega, kar lahko v življenju te doleti, ne? Da se moramo skontrati s politiko ukvarjati, mislim, kje ste vi še to videli, bo vas prosim. Če gremo na Kitajsko ali Japonsko, se pogovarjamo o notnih vrednostih, če se gremo v Ameriko, Evropo, kjerkoli. In v bistvu mediji, če se vrnemo na tisto izvirno vprašanje, so tisti, ki nam oblikuje neko celostno podobo. Ne? In danes je pač tak, da če nekaj dobro narediš, moraš imeti hude zveze, da ti objavijo na STA-ju eno novico. Če narediš nekaj grdega, te žuti tisk takoj pobere, pokasira, si že glavna zvezda. Ne? In če smo vprašali, kako čutim te medije danes, ne? Danes se me nekateri že celo bojijo. Ta ima veze, ta je Jack, zdaj tam na Pop TV, ne poznate, mislim, to ni prav, ne. Veste, ljudje bi se mogli ceniti in spoštovati po njihovih rezultatih dela. Imamo izjemne glasbenike, izjemne literate, izjemne gledališke igralce, za katere mi sploh ne vemo. Še jaz ne vem, dokler mi nekateri moji kolegi ne poveš, on je pa na Dunaju naredil audicijo, vem za našega, da je v Berlinu naredil. Če ni vrhunski športnik, da ni zmagal na olimpijskih igrah ali na svetovnem prvenstvu, če nekaj manjšega, spet ne vemo, ker ni zanimivo, ne? Ker noben tistega novinara ne pozna, da bi kaj zapisal. In potem, če še tist, kar smo vodamo povedal, nijamo tiste informacije, da se lahko gremo nekaj pogledati na Ptuj ali Celje ali Slovengrad ali kjerkoli, ne? Da niti ni oglaševalskega prostora, niti sposobnosti to sproducirati, potem pač ne vemo, da nekaj obstaja. Ne? In marsikdo v Evropi ni vedel za Maribor, danes verjetno vejo, ker je pač EPK tukaj. Ne? Jaz osebno ocenjujem, da ni uspeh, da gre pač slovenska filija nekam v Avstrijo, v Nemčijo špilati. To je en izmed uspehov, ampak da je pomembno, kaj mi naredimo v svojem domačem integralnem okolju, koliko ljudi smo osvestili, koliko mladim smo postavili vzor, da bo pač družba boljša kot pa sicer. Ne? Tako da te družbeno-ekonomske spremembe, ki so v zadnjih 20 letih povzročile morda preveč radikalno spremembo pri mladih, so naredili vse posod svojo luknjo, ki jo je treba pač mašiti. In največja nevarnost temu je pač to, kar sem rekel, ne? Lobi in pa med drugim tudi sindikati, kajti če bilokira vlada ne bo v kratkem naredila radikalne reze in tisto strategijo, kako naj ta država gre naprej in se uprla tem lobijom, kar je najbolj škodljivo seveda za naslednje volitve, kdorkoli pač tukaj že je, ne? Jaz mislim, da bo ta rak, ki je zdaj še ozdravljiv, ne?
še ono bezgavki, no se viste mehki organi in uničijo tole družbo.